zakaj gre pri celi zadevi. Večina vas je taki, ki ste že sodelovali, ampak kljub vsemu mogoče pametno, da pokažemo, da povemo. Torej, gre za evropski projekt, ki vzpostavlja neko novo infrastrukturo delovanja pri prenosu znanja na področju kmetijstva in širše podeželja. Torej, skozi ta projekt, to je v bistvu tesno, se je oblikovalo 40 lokalnih večdeležniških stičišč, kjer se vladna sfera, nevladna sfera in predvsem raziskovalci menijo o temeljnih strateških vprašanjih, ki zadevajo podeželje in kmetijsko politiko in poskušajo osvetliti stvari na novo, osvežiti z novimi spoznanji, ki predvsem prihajajo z raziskovalne sfere, po drugi strani pa v bistvu z interakciji teh treh skupin, to je ta inovacija, v nekem dialogu med raziskovalci, vlado in nevladnim sektorjem se poskušajo te stvari na nek način določiti. Zadeva poteka na način, da se pripravi najprej, da se izberejo teme. Teme so lahko skupne ali različne po večdeležniških stičiščih. Trenutno so 3 teme v obtoku: ta diversifikacija podeželskih ekonomij oziroma gospodarstev, potem so klimatske spremembe in tretje je v bistvu poglobitev vizije razvoja podeželja, v bistvu pa se skupaj tako povezano. Torej, pripravi se evropski papir, torej pogleda se, kakšne so raziskave, kaj je novo znanje na tem področju, potem v posamezni regiji oziroma državi, pri nas je država, to znanje poskušamo adaptirati v naše razmere, plus dodati naša izhodišča in potem organizirati izmenjavo izkušnje, fokusne skupine, ankete, bila je v prejšnji fazi tudi internetna in tako naprej. Poskušati postaviti neke vrste pozicijo, po slovensko lepo stališče na to temo, ki naj služi nadaljnjim razpravam, torej v vladni sferi in pa tudi v nevladni sferi. Torej, to gre potem do Evropske komisije, recimo mi smo že sodelovali, zelo konkretno je bilo zelo dobro izpadlo za eno temo, s prvo temo, drugo tudi, ampak takrat smo bili bolj vsi, in tudi ta bo prišla v nek dialog z komisijo in ne vem, če ste videli v teh spremljajočih dokumentih za vizijo, pač ta dokument, ki ga je komisija pripravila, je v bistvu so bili že citirani nekateri izsledki tega naše mreže. Seveda pa pomembneje je pa to, kar doma počnemo, to pomeni, da oblikujemo novo znanje in predvsem pomagamo vladni sferi v dialogu. Torej, 3 teme so bile že narejene, tretjo zdaj delamo, krajinske značilnosti in vizija razvoja podeželja zaključeni, zdaj smo pri diverzifikaciji podeželja, podeželskih gospodarstev. In tukaj so nekatere druge teme, ki so zanimive. Torej, v večdeležniškem stičišču so predstavniki različnih deležnikov, od nevladnih do predstavnikov znanosti in odločevalcev. Malo smo žal preveč omejeni na kmetijstvo, je to tudi tipično, ker ostale resorje na nek način podeželje manj zanima, kar je seveda bilo tudi opaženo pri našem prejšnjem papirju. Upam, da bomo postopno lahko razširili to skupino odločevalcev. Zdaj samo temo, če predstavim, mogoče še zgolj kot anekdoto za tiste, ki ste prvič, zakaj je beseda Sfarun, to pač veste, eno od slovanskih božanstev. Enostavno so to iz besed, ki tvorijo pač angleško kratico našega stičišča, to se pravi slovenska kmetijska in podeželska mreža za dialog. Upamo, da bo seveda tudi obstala zadeva in da bo tak je tudi namen, da bo po koncu, torej čez 2 leti, tak institucionalni okvir tudi obstal in da bomo lahko delovali tudi naprej. Zdaj pa hitro samo temo, torej s čim se ukvarjamo. Diversifikacija je ekonomski termin, danes smo na ekonomskem področju.
pomembno je za gospodarsko rast, zaposlitev in tako naprej. Diverzifikacija pač lahko pripomore, ni nujno, seveda sama po sebi ni namen, ampak je namen diverzifikacije izboljševanja dohodkovnega, ekonomskega položaja, iskanje dvig dodane vrednosti, iskanje in povečanje zaposlitvenih možnosti, dviguje se lahko tudi odpornost. In diverzifikacija je že davno odkriti element od kmetijske politike, ki jo že 30 let ima v svojih temeljih, ampak to je ponavadi bilo zmeraj v prvi fazi, predvsem so bili to, ne vem, kmečki turizmi, pa potem naslednje predelava, torej v sklopu teh dopolnilnih dejavnosti na kmetijah. Predvsem danes bi pa želeli to močneje potegniti pa videti v kontekstu podeželja. Torej, kakšna je naša naloga? Torej, pripraviti stališče, kot sem povedal, ugotoviti, kaj vemo o tem mi sami, kakšne misli imamo, torej poskušati to povezati in razširiti, vse skupaj seveda dati neko svež pogled, nov pogled in na ta način tudi ukrepiti odločanje, lahko mogoče že trenutno strateško načrtovanje oziroma v prihodnjem, po moje, še toliko bolj. Imamo pač 3 temeljna vprašanja, ki jih adaptiramo glede na dogodek, torej iščemo tiste strategije diverzifikacije na podeželju v ekonomskem smislu, ki prinašajo, povečujejo zaposlovanje in dodano vrednost, potem kako to podpreti z javnimi intervencijami in ali so kakšne raziskovalne potrebe in vrzeli na tem področju. Zdaj samo stališče nastaja, dobili ste diskusijsko gradivo z vabilom, zdaj na tem srednjem delu sta 2 delavnici, ena danes, ena drugi teden, v petek. Današnja je namenjena, malo nepopularno smo to napisali, to je bolj, ne gre za nekmetijski del, ampak bi rekel splošna izhodišča, širša izhodišča, ki presegajo kmetijske okvire, in potem naslednji teden koncentrirano na kmetijstvo in na podlagi teh 2 delavnic bomo pripravili stališče, potem je pa oktobra, boste vsi povabljeni, ki ste udeleženi, posebej sem pa potrudil, da bomo zagotovili predstavnike tudi ministrstev, pa potem zaključni posvet, kjer se bo to stališče pogledalo, pregledalo, dopolnilo in na nek način sprejelo in potem bo to romalo v diseminacijo. Torej, zaenkrat smo imeli zelo dober uspeh pri diseminaciji teh dogodkov, mislim predvsem stališč, seveda z vsemi akterji, torej bilo je v medijih zelo močno, mislim močno, za eno tako strokovno temo kar vidno sprejeto, tako v ključnih časopisnih in tiskanih, pa tudi televizijskih medijih. Torej, začenjamo z uvodnimi pogledi in kar predajam besedo kolegu Lovcu, ki vas bo peljal skozi ta prvi del in je seveda neke vrste tisti človek, ki nekoliko z ozadja se skupaj danes gleda in ker bo na koncu moral to vse skupaj tudi povezati. Marko, izvoli. Saj moja naloga v bistvu samo ta, da predstavim vsakega uvodničarja in skrbim, da ne bo predolg.